sem Eva Pepelnak in sem atletinja. Moja paradna disciplina pa je troskok. Moj cilj je čim boljšo vrstitev na prihajajočem Evropskem ledinskem prvenstvu, ki bo potekalo na Švedskem. Želim si vrstitve med prvih pet najboljših evropskih troskokašic. Definitivno Eva kot atletinja, ne, bi rekel vrhunska atletinja v mladinski kategoriji, ima eno sposobnost, to je maksimalne mobilizacije na najbolj pomembni tekmi v sezoni. Ne. To je zdaj dokazala že 3-4 leta zapored, ki je prisvojila kolajne z mlajših mladinskih tekmovanj in izredne uvrstitve na svetovnih mladinskih tekmovanj. Šport me navdihuje, saj ima name sprostitveni in pomirjujoč učinek. Ko se gibam, se odklopim od sveta obveznosti in stresa. Moja strast pa je troskok. Eva ni sam v športu delana, pridna, ona je tudi v šoli maksimalna. Nagrado Mladi up je razumen kot potrditev, da ljudje cenijo moje pretekle uspehe in občudujem šport in vse športnike, ker se nastavijo v prvi oviri, so vztrajni in vedo, da je uspeh prigaran. To so tudi vrednote, ki imajo širši pomen.